Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o razstrupljanju jeter, o solarnem pleksusu in o tem, kako se znebiti maščobe na trebuhu. Tudi o holesterolu, ne nazadnje. V glavnem vse to je povezan pač z jetri. Jetra, center, kamor skladiščimo potlačena čustva, jezo, žalost, zamero, razočaranje, kamor skladiščimo občutke, tudi to nihče me nima rad, prav obup, v glavnem. In potem ta čustva grejo po krvi vsako celico našega telesa in potem so vse celice žalostne. Tako da dajmo najprej čustveni del pogledati, zato ker mi lahko vse spremenimo, vso prehrano spremenimo. Ampak dokler ne bomo počistili teh čustev težkih, ki nas vlečejo dol, nam ničkaj ne pomaga zaradi tega, ker dejstvo je, da na energijskem nivoju ves čas ostaja ta primanjkljaj in lejte, to je treba najprej narediti, potem pa vse ostalo, seveda z roko v roki gre. Ne? Zdaj pa kar se tiče prav jetra, ne, in tega občutka, nihče me nima rad, nikomor ni mar zame. To so čustva ega, čustva, ki nas hoče prepričati, da smo sami ločeni, da ki nas hoče prepričati, da je čisto vse en, če sploh ne obstajamo. No in zdaj nekateri delajo hitro samomor, nekateri bolj počas, pa začnejo pač z alkoholizmom, ne? Ali pa s kakšno drugo zasvojenostjo, tudi zasvojenost s hrano pomeni dela tihi samomor zaradi tega, ker imaš potrebo potem, da sam sebe uničuješ. Prav potreba po samouničenju. Preden grem naprej, zdaj tukaj moram prav povedati, da tisto, kar spodbuja to zasvojenost, je hranilna podhranjenost. In predvsem, če vam manjka, zadnji sem že govorila o kromu, krom je mineral, ki preprečuje naval lakote, ki deluje na trebušno slinavko in na izločanje inzulina, to je hormon lakote. Po drugi strani vam pa lahko manjka, reče se snov metionin, to je pa snov, v bistvu aminokislina, ki, če jo imaš premalo, zastaja voda v telesu, imaš hormonske motnje, imaš težave z jetri, imaš težave z holesterolom, imaš težave lahko tudi s pritiskom in predvsem te sili v alkoholizem. No in ta snov metionin, v bistvu snov, hranilna snov, ja, jo dobimo s hrano in sicer v temnolistnati zelenjavi, kot je recimo ohrovt, zelje, tudi fižol, zelena, peteršilj. In dejstvo je, da kdor si želi izboljšati na splošno počutje, kdor želi, da se mu stopi maščoba na trebuhu, bi mogel začeti dan s temi smutiji. Zdaj pa, lejte, ne morete vzeti glavo ohrovta pa ga zmiksati. V tem primeru ne bo v redu. Ohrovt ga zvečer skuhate in ga potem zjutraj lahko predelate v smuti. Nikakor pa ne, da ga boste kar surovega uporabili. Surovo zelenjavo pa lahko, oziroma zeleno, peteršilj, to pa lahko imate tudi to v hladilniku ali pa v skrini in to potem porabite za razstrupljanje jeter in ne nazadnje celega telesa. No, zdaj pa, če gremo naprej na čustveno ozadje. Se pravi, čustveno ozadje, kar se tiče ta občutek ločenosti, je najbolj pomembno, da sočutje do nas samih, da smo mogoče dovolili kakšen odnos in sočutje do ljudi, ki so bili do nas zlobni, ker na konc koncev so bili tudi oni zlorabljeni. In ko mi pogledamo širšo sliko in spet se bom vrnila na film Koliba, ko se mu porekaže oče, ki mu ni mogel odpustiti in reče ta bog, boginja, še se bosta srečala. A ne? In potem on vidi, kako je bil njegov oče, v bistvu samo ranjena duša, ki ni bila deležna nobene ljubezni. No in prav to, a ne? Če nisi deležen ljubezni, to se skladišči v jetra. In to se potem odraža kot maščoba na trebuhu, ker se želiš zaščititi, okrog sebe delamo zaščito, zaradi tega, ker pač na en način se je treba zaščititi, da ne bi bili spet ranjeni. Zdaj pa, če gremo na sporočila. Me prav zanima, zdaj le kaj pride ven prav za razstrupljanje. Prvo bom ošotove karte z jenterot,
da vidimo razstrupljanje jeter. Tri karte bom potegnila. Ena, dve, tale gleda ven, očitno tudi tale gre ven. Možnosti. In tri karte prehodu novo dobo. Da vidimo. Tri pa tri. Najprej bomo šli na čustveni del razstrupljanja. Res vas povabim, začnite delati meditacijo za dekodiranje, ampak potem pa nadaljujte. Ko počistimo, ne vem, ta čustva, ki so povezana z jetri, potem je pomembno, da svojo pozornost damo pa v to, kar si pa želimo, ne nazadnje. Da si predstavljamo, kako bo, ko bomo živeli življenje, ki si ga želimo. Kako bo, ko ne bomo živeli v strahu. Kako bo, ko bomo imeli občutek ljubljenosti. Zato, lejte, misel stvarja, res je pomembno. In zdaj, če pogledam, kaj smo dobili. Zanimivo. Kaj ne sodi več v moje življenje? Kaj je tisto, kar ne sodi več v naša življenja? Stvari, ljudje, čustva, navlaka, to ne sodi več v naše življenje. Jasno moramo vedeti, če se želimo znebiti. Naslednja karta je prišla, novo jutro. Stvarstvo nam čestita za pogum, smo na pravi poti. Vse poti naprej so gladke, portal, ki te odnese naprej. In naslednja je ljubezen. Ljubim se, jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. In lejte, prav to, jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. Tudi če mogoče imate občutek, da vas nihče izmed ljudi nima rad, sploh ni pomembno. Tako kot nas ljubi stvarstvo, stvarnik, angeli, vodniki, to je zemeljska ljubezen deleč od tega. Jaz sem ljubezen. Dovoljujem si v popolnosti sprejemati svoje žensko telo. Brezpogojno sprejemam vse stvarstvo in vse njegove oblike. Skozi moje odnose teče ljubezen. In naprej, zato ker se imam rada in se cenim, poskrbim, da dovolj spim. Zato ker se imam rada in se cenim, poskrbim, da dovolj pijem. No in prav ta pijača, smo potem še dotaknili, kdor premalo pije, mu zastaja voda v telesu in seveda se jetra ne morejo čistiti. Zato, ker se imam rada in se cenim, grem vsak dan na sprehod. Peljem svoje telo na sprehod in jaz zdaj tako uživam ob vodi, zaradi tega, ker poslušam to žuborenje vode, ki čisti. Jaz sem takoj pod hišo Soro in je velika voda, ki odnaša vse stran očitno. In zato, ker se imam rada in se cenim, posegam po zdravih obrokih in posegam po zdravih odnosih. Se pravi, vse tisto, kar meni povzroča stres, pač ni to za mene. Zakaj bi nekoga spreminjala? Jaz sem se leta in leta trudila pri podjetju, da bi jim dotajčala, da je treba drugače. In ko sem se začela imeti bolj rada, sem rekla, v redu, vi greste v svojo smer, pač moja smer ni ta in sem šla po svoje. Leta in leta sem se recimo z bivšim možem kregala v avtomobilu, zakaj pelje tam, zakaj ne pelje tam, kako bi mogel. In ko sem se začela imeti bolj rada in sem se začela bolj ceniti, sem nehala. In sem se enostavno zraven peljala. Ker enostavno, če se je on odločil, da bo še dva kroga naredila, prav. Ko nehaš sitnart, ker je brez veze sitnart za vsako malenkost, ker lejte, koliko čustvene energije nam gre v to, da nekoga spreminjamo, kako bi mogel. Nehala sem. No, zdaj pa poglejmo še te preroške karte. Lejte, kar je prišlo pri jetrih. Dve karti sta prišli. Ena je, prav želim vam pokazati, boj, opustitev boja. Opustitev tega, kaj je moje, kako bi mogel biti, zakaj ni tako, kako bi mogle stvari stati. In opustitev nadzora. Dve karti povezane prav s tem, da enostavno spustiš to, tega ne rabiš, ker vse kamor daješ, ne kako bi mogli biti, zakaj ni tako. Ejte, prosim vas, sebe tlačte dol. In naslednje dve sta pa prišle. Odslavljanje. Pustiš, da odide. Se enostavno, ko je dovolj vode, samo kapljica zdrsne naprej. In naslednja stvar je prišla možnosti. To je pa tako kot orel, a veš, ko postaviš
na rob in dovolj, da pride vzgonski veter in te ponese. In to se učimo skozi odnose, da dovolimo, da nas odnese tja, kjer je za nas najbolje. No, zdaj pa gremo naprej na hranilne snovi za naša jetra. Ko mi poskrbimo za to, da imamo, prej sem že začela govoriti o hrani, da imamo dovolj teh snovi, ena snov je pa še pomembna in sem tudi že v prejšnjih videih govorila o glutationu. To je pa snov, ki je na celični bazi kot lebdeči papir, to so žveplove spojine, na katere se vežejo strupi. Glutation nastane iz glutaminske kisline. Glutaminsko kislino pa lahko dobimo v treh ključnih hranilnih snoveh. Čija semena, in lejte, jaz zdaj to delam redno. Čija semena zjutraj kar zmeljem in dodam cimet zraven, dodajem lanena semena in sezamova semena. Zmeljem, potem pa dam v jogurt in dam čez še nekaj sadja, včasih naredim iz tega smuti, včasih naredim samo tako za pojest in dodam mečken šejka. Zdaj pa zakaj dodam mečken šejka? To je tale New Life Shake, mogoče pol, mora biti pa niti ne polovica vrečke. Veste zakaj? Ker ima 22 aminokislin. In te aminokisline se med sabo vežejo in delujejo na to, da pride do razstrupljanja na celični bazi. Šejk ni primeren za doječe mamice, ni primeren za nosečnice. Zakaj? Zato, ker spodbuja razstrupljanje jeter in če jetra razstrupljamo med nosečnostjo ali v času dojenja, lejte, to gre na otroka. Jaz sem bila sicer toliko pametna, da sem vse to sama sprobala in ko sem še dojila ta malo hčerko, sem to sprobala in sem uporabila, ker so rekli, da je to varna zadeva, ker je naravna zadeva. Popijem pol rečke šejka in sem podojila otroka. Veste, kaj se je zgodil? Hčerka je imela zelen kakec. Moji strupi so šli na otroka, tako da ne tega delati. Je pa primeren za prej, preden zanosite, ali potem, ko ste že odstavili otroka, ko ne dojite otroka. Zato, ker jetra po drugi strani so pa tista, kjer se čisti kri. In če bomo mi zamaščena jetra, kako naj bo kri dobra? Kako naj možgani dobro delujejo? Poglejte, jetra, če so zamaščena, dejansko prav B vitamin, B8 vitamin je potreben, B8 vitamin ga pa dobimo v jajcih drugače. In če naredite recimo eno tako kombinacijo, enkrat na dan, mogoče za večerjo, naredite zelenjavno omleto in date česen, čebulo, date por mogoče in date tudi kakšno papriko noter, čez jajce, nastane zelo dobra zelenjavna omleta in pomaga tudi pri razstrupljanju jeter in možganov. No, v glavnem, ta glutation oziroma glutaminska kislina pa deluje tudi na rastni hormon. Rastni hormon pa deluje na to, da se čez noč obnovimo. No, prej sem rekla, da je to v čija semenih, zato je pametno te smutije delati. Deluje na obnovo možganov, deluje na to, da se čez noč stopi maščoba na trebuhu. In zakaj se to zgodi? Zato, ker točno to deluje na jetra in na razstrupljanje jeter. Zdaj jaz vem, da sem vam kar precej povedala vsega, ampak dejstvo je, da ko začnemo sistematsko uporabljati, se pravi, enkrat na dan si naredimo en tak smuti, enkrat na dan si naredimo eno tako zelenjavno omleto iz česna, čebule, pora in paprike in dodamo jajce, s tem dobimo vse te hranilne snovi, ki jih potrebujejo naša jetra za razstrupljanje in s tem deluje vsaka celica v našem telesu boljš. Naslednja stvar vam pa želim še povedati o dveh čajih. Dva čaja, ki sta ključnega pomena pri razstrupljanju in to je, lejte, jaz vam bom pokazala, kaj jaz uporabljam, lahko tudi naročite preko interneta in sicer kupujem žajbelj in pelin. Zdaj pa zakaj sta te dve zelišči tako zelo pomembni. Pelin vemo, da deluje na razstrupljanje tudi v črevesju in deluje na notranje zajedavce. Tisti, ki imajo težave z glistami, si nalepijo v pelinkovec namočeno vato in potem to nalepijo na popek.
Medtem ko, če pa želimo spodbuditi razstrupljanje jeter, pa najprej skuhamo čaj iz žajbla in damo približno 2 žlici žajbljovega čaja. Jaz dam to že v vrelo vodo in pustim vreti nekje 3 minute. In na koncu samo še prevrem in dam za 0,5 žličke približno še pelina noter. To pride kar močen čaj. Predsedim, to jaz pijem zvečer. In dejansko to deluje na to, da komur zastaja voda v telesu. In zdaj jaz, odkar sem prišla v Mino, pač vidim, da imam s tem mečken večje težave, da je treba nekaj narediti v tej smeri, da spodbudim tudi razstrupljanje limfe. No in seveda, limfa se pa spet preko jeter čisti, ne? Zato je tako pomembno. In to zvečer naredim. Eno skodelico tega popijem in je to to. No, tako da v glavnem, no, mogoče približno 0,5 litra čaja in deluje na to, da grejo strupi z telesa. Kdor ima, s tem se zmanjša potenje. Kdor bi pa želel, da se mu poveča potenje, pa pusti žajbljov čaj vreti 10 minut in potem to popije. Lahko da mečkan še pelina noter in lahko da sem mečkan, to pa moram pogledati, timijan. Timijan, ščepec timijana, dodam zraven. Zdaj, iz kje vlečem ta znanja, lejte zelišča zgore. Tudi na moji spletni strani srečnoživljenje.si, kjer je moja spletna trgovina, lahko najdete to knjigo in jo tudi naročite. Torej, pametno je imeti kakšno knjigo doma, da se vemo, kako si pomagati pač z naravo. Ne? Ker Bog je ustvaril naravo zato, da nas zdravi. Samo v zadnjih 200 letih smo postali tako utopeli s tem, ali pa mogoče zadnjih 100 let, da smo pozabili na to, da res za vsako bolezen rožca rase. A ne? Tako da, to je današnji nasvet za dobro počutje, za razstrupljanje jeter, ker lejte, mi ne moramo iti se ukvarjati s hujšanjem, brez da poskrbimo, da razstrupimo jetra. Pač, najprej je treba poskrbeti za to, da jetra ščistimo, potem se bo pa naše telo samo postavilo v ravnovesje. Dajmo še eno karto za konec. Eno sporočilo še za vas, za ta dan, da vidimo, kaj nam stvarstvo ta trenutek sporoča. Oddih. Brez slabe vesti si lahko vzamem čas samo za sebe. Zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim, si vzamem čas samo za sebe. Ja, in jetra seveda razstrupljajo, tudi meditacija, to, ko se soočim s svojimi čustvi, in jih počisti. In vem, da te stvari niso enostavne, ni luštno, ko brskamo po svojih potlačenih čustvih, ampak dejstvo je, da prišli smo v to življenje pač te stvari predelati. In če se mi ne lotimo tega, nas pa enkrat pač telo pripravi do tega in prisili, da se začnemo ukvarjati s tistem, kar smo potlačili. Tako da ne čaka, da vas telo ustavi, dajte si prej vzeti kakšno minuto za sebe. In, če nimate časa, je mogoče čas, da komu razdelite vaše delo. Da mečkan pogledate, kaj kdo dela in s tem boste občutili manj jeze, zato ker bo vsak nekaj naredil pri vaši hiši. Tako da, imejte se radi. To je današnje sporočilo in tudi vaša jetra se bodo s tem smejala. Ojoj, še eno stvar moram povedati. Ko meditirate, ko molite, ko delate za razstrupljanje, si dejansko predstavljajte, kako so vaša jetra srečna. Kako se noter v vas smejijo vaša jetra in boste videli, kako vi svojo mislijo lahko vplivate na to, da dobesedno vaši organi občutijo vašo radost. No, to je zadnje sporočilo. Imejte se lepo, uživajte in ja, življenje je res lepo.